Zdravo vsem skupaj. Če se tukaj vidimo, potem predvidevam, da ste pripravljeni na moj izziv doma. Ker tukaj ni zgovorov, ni jamranja, pa tudi nobenih pripomočkov. Skratka, tukaj samo delamo. Delamo vse, da bomo do konca leta v svoji top formi. Tako, pripravil sem program 10 vaj, ki jih delate skupaj z mano. Če bo vmes pretežko, dajte video na pauzo, vmes se malo zdihite, naredite en požirk vode, potem pa gremo nazaj delati. Če pa se vam zdi, da so te vaje za vas pretežke, pa skočite na Hanin video, ki je na povezavi spodaj. Hana je za vas pripravila lažjo verzijo teh vaj, da se boste z njim res dobro pripravili in ko boste res ready, pridite nazaj na tale video in skupaj z mano zgradite bolj natrenirano verzijo sebe. Jaz sem pripravljen, začnimo! Thank you.
Aj šlo? Je, a ne. Evo, tudi če smo sam doma, lahko kadarkoli naredimo res dober trening. Če se vam da vaja všeč, dajte polajkati tale video, puste kakšen komentar, predvsem pa si oglejte še ostale videe, ki smo jih na Lidlovi Vitalnici pripravili za vas. Da boste vedno na takočem, pa se subscribejte tukaj. Mi vas kmalo spet javimo s še težjimi vajami in ne pozabite, tokrat zmoremo!